Ok, Tina, kaj na meniju? Jamnik, okay. Par mojih klančkov, vlog greva do grada kamen pogledat, pa se jih pa turista, pa nazaj v Radulco. To je danes coffee ride, okay. Gasja. Kaj sem za? Doli, v tabo. A ne, bolj počas. Tina je pripravila res luštno traso. S pravo mešanico klančkov, lepih spustov, razgledov in pa predvsem, kar se meni zdi največji plus, umirjene ceste z minimalno prometa. Pa še kava v starem delu Radovljice je odlična, ampak do tja nas čaka še dobrih 50 km in 800 višincov. Preden se začnemo vzpenjati na Jamnik, gremo čez čudovite ozke ulice, čez Kropo se osvežimo, potem pa 14% klanec do idiličnega Jamnika. Alright, to Tina. Prvi klančak, 14% je za nama. Yes. Kaj pravi šul naš, saj bo dober? En, lavi ga še malo bilo, no. Pride, pride. Evo ga. Oh, koliko je bilo težko. Malo, ja. Mečken. Ampak kaj splača? Čud plača, ja. Kaj ne, pa zdaj še čaka? Zdaj gremo pa spust, lahko reču. Okej. Upam, da je doma. Pri spustu imaš potem dve opciji. Ali podaljšaš traso in greš čez Dražgoše in nazaj čez Škofjo Loko, ali pa narediš kot Tina, čez Mohoričevo pod Blico in nazaj proti Begunjam. Če se lepo. Ful, če si. Evo ga, letap. E, pazi to, gledam to, da sem jaz sam Gorenc in sem že kar dosti teh cest prevozil, so mi bile te čisto tuje in hude. Kaj so te cerkve zmer na klancu? So pazila to? Vinki, razgledi, mir, pa še fotka na gradu kamen kot bonus. Potem sledi samo še spust proti Radovljici, kjer pa upam, da se ti po vožnji ne bo nikamor modilo, kjer je prav fino se vsest v centru na pijačo in narediti tako analizo vožnje. Ful dober. Tinino traso priporočam čisto vsem, ki si želite kvalitetno cestno kolesarjenje. Ja, to je to od klancov. Yes! Narejen. Škoda.